Pravna fakulteta Univerze v Mariboru je pomembno prispevala k moji karierni poti, saj mi je nudila res ogromno priložnosti tako za profesionalen kot tudi za osebni razvoj. Zdaj, sama sem kar zgodaj ugotovila, da me najbolj zanima pravo EU in v tem pogledu mi je fakulteta nudila dobre teoretične temelje, pa tudi izjemno podporo in pomoč pri študijski izmenjavi na Univerzi v Gentu v Belgiji. Kar se tiče obštudijskih dejavnosti, pa sem se kot študentka na pravni fakulteti udeležila enega izmed moot court tekmovanj, kjer sem pod odličnim mentorstvom nadgradila tudi svoje znanje pravne argumentacije in se naučila veščin retorike. Zdaj, vsa ta pridobljena znanja pa sem potem s pridom uporabljala tako pri svojem magistrskem študiju na Univerzi King's College v Londonu, kot tudi kasneje med pripravništvom na Evropski komisiji in pa trenutno med pripravništvom v eni izmed večjih odvetniških pisarn v Bruslju.